Dobar dan, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci. V današnji oddaji bomo gostili Ivana Kapša. Z njim se bomo pogovarjali o namiznem tenisu in življenju z namiznim tenisom. Diplomirani fizioterapeut Izidor Ivanovič nam bo predstavil nekaj vaj, kako si nekako olajšati dan in se pripraviti tudi na športne aktivnosti. V nagradni igri pa novo nagradno vprašanje in žrebanje nagrajencev prejšnje oddaje. Za uvod pa najprej lepo zdrav Srečko Volku za obisk v našem studiu. Srečko, dobro dan. Dobro dan, lepo zdrav vam in vašim gledalcem. Leto se izteka, Agencija za šport zaključuje letošnje projekte. Ste realizirali vse, kar ste si nekako zastavili, kar ste želeli? Moram priznati, da je realizacija več kot uspešna. To pomeni, da so nekatere projekti, ki jih nismo načrtovali, silom prilike so se mogli na izvesti, govorim o kotlovnici, realizirani in lahko rečem, da bomo 31.12. na Agenciji za šport zelo zadovoljni z storjenim v letošnjem letu. Je vaš proračun nekako zadoščal za vse željene projekte? Najbrž bi si glede na finance želeli bistveno več, ampak... Poglejte, v športu so finance, ne glede na karkoli, zelo pomembne in sigurno bi se želeli več denarja. Več denarja za klube, več denarja za vzdrževanje športnih objektov, pa vendar v mejah mogočega smo delovali racionalno in veliko smo postorili. Ob kotlovnici in novih garderobah novomeške športne dvorane, tudi obnova tekaške steze in še določenih stvari na novomeškem stadionu. So sedaj garderobe take, da lahko, kot ste že dejali, včasih vam je bilo nerodno gostujoče tekmovalce ali pa koga peljati v te garderobe, take, da zadoščajo tem normativom? Seveda, športniki so zadovoljni. Mi kot upravljalci smo tudi zadovoljni, tako da nas ni sram, da kogarkoli lahko gostimo v naši športni dvorani. Bo pa ob tem, kar ste naredili na stadionu, še nekaj dodatnih sprememb, ne? Ja, lotili se bomo zapiranja stadiona, ne v tem smislu, da bomo onemogočali dostopnost rekreativcev in športnikov, temveč v tem smislu, da se bo večji nadzor in s tem, ko bo večji nadzor nad uporabniki, bo tudi večja varnost uporabnikov. Ponastavimo še vedno vsi rekreativci, ki bodo želeli se rekreirati na stezi stadiona Portoval, bodo tja lahko prišli brez težav? Tja bodo prišli, te težav, da ne bi mogli nastopati noter, ne bo, vendar pa bo nek režim, ki se bo uskladil z atleti in z nogometaši, da ne bi njihova vadba oziroma njihovo tekmovanje bilo omoteno. Kar bo drugo, bo le to, da bodo morali se pogovarjati z vami, se pravi komunicirati in se dogovoriti. Tako, tako. Toliko glede stadiona, pred vami novo leto pričakujete morda v letu 2014 kakšen evro več? Poglejte, težko je v teh časih, mestna občina mora proračun sprejema v teh dneh proračun in se morajo vsi proračunski uporabniki se moramo prilagoditi situaciji, ki trenutno vlada v svetu. To pomeni, da treba vrčevati in poskušati s čim manj denarja na istem nivoju čim več storiti. Smo pa ravno v teh dneh oddali prošnje oziroma se javili na razpis Fundacije za šport za gradnjo športnih objektov in letos smo prijavili balenišče v Portovalu, tako da razmišljamo, da drugo, če bomo uspešni razpisu, bi drugo leto izgradili moderno balenišče v Portovalu, ki je več kot potrebno, glede na to, da smo regijski center. Balenišče, ki bo zaprto, ali bo, mislim, zaprto bo kot objekt ali na zraku, recimo? Na zraku bo. Trudili se bomo v tej fazi, da bi vseeno pokrili in bi bila vadba in tekmovanje omogočeno čez celo leto. Prav mogoče prijavljanje na take projekte, kjer se da morda dobiti kakšen evro, je rešitev, da se v smeri dodatnih športnih objektov ali pa popestritve športnih dejavnosti v Novem mestu naredi korak naprej najbrž? Lejte, razmišljati treba, da se čim več evrov dobi mimo občinskega proračuna.
razmišljati treba, da se te evre, ki jih dobimo, čim bolj racionalno uporabi in potem je, so športniki oziroma naši uporabniki, rekreativci, verjamem, z novim pridobitvami zadovoljni. Omeniva še morda mesec december. December je mesec, ko se nekako vse zaključuje in se pogleda naprej in seveda dela načrte za prihodnje leto. Morda dva projekta Agencije za šport, o katerih bomo seveda govorili več prihodnji mesec, ampak meniva jih pa lahko. Zaključek DŠI, športnik leta. Kakšne spremembe? Poglejte, zaključek DŠI je v letu v decembru, proti koncu meseca, se podeli priznanje najboljšim ekipam in posameznikom. In potem že se pripravljamo na prireditev športnik leta, ki bo v mesecu januarju, konec januarja, tako da že razpisi bodo zunaj za najbolj uspešne moštvo, najbolj uspešnega posameznika v športu v mestni občini Novo mesto. Kakšnih bistvenih sprememb pri obeh sklepnih prireditvah pa najbolj letos ne pripravljate? V bistvenih sprememb ne pripravno, je pa res, da se moramo pripraviti oziroma upoštevati čas, ki je tukaj in bo tudi te razne prireditve bodo malo krnjene v tem smislu, da se so te prireditev, teh proračuni teh prireditev tudi ukrnjene. Že v prejšnji oddaji smo omenjala zimske projekte oziroma dva tekaška proga in pa smučarski tečaji. Se morda lahko že nekako, vsaj kar se tiče smučarskih tečajev za tiste najmlajše, pove besedico ali dve, kdaj bodo sami razpisi oziroma kdaj se bodo lahko starši prijavljali? Mi se zdaj še usklajujemo z smučarskim društvom Rok in potem ko bomo vse te stvari usklajene s temi vaditelji, bomo šli v razpis. In bomo to objavili na spletni strani in v medijih. O tem bomo seveda govorila tudi medva. Srečko, hvala lepa za vaš obisk v našem studiju in naj bo december tak, kot se spodobi. Ne? Hvala vam in vašim gledalcem. Hvala. Spoštovane gledalke in gledalci, mi pa nadaljujemo z rubriko Živijo športom. Kako, zakaj, oglejte si. V tokratni oddaji gostimo gospoda Ivana Kapša, človeka, ki je svoje življenje posvetil športu, natančneje namiznemu tenisu. Športu z najhitrejšo žogico, pravijo. Gospod Kapš, najprej iskrene čestitke za dolgoletno delo v namiznem tenisu. Kdaj in kje ste se pravzaprav srečali s tem športom? Ja, hvala lepa za povabilo in za kompliment. Jaz sem hodil v gimnazijo oziroma osnovno šolo, tako zvano nižja gimnazija in višja v Kočevju. In tam je bil že takrat zelo solidno razvit ping-pong. Nisem tam igral. Kaj pa vem, tudi recimo, ko sem bil star tam recimo od 14 do enih 18 let, potem sem prišel v Novo mesto. V Kočevju smo igrali že takrat v slovenski ligi. Kot mladinc sem bil kar soliden. Potem sem šel pa na trenerske seminarje v Rovin, Bali in to se je nekajkrat nadaljevalo. Potem sem prišel pa v Novo mesto. Tukaj je bil ping-pong še kar tudi razvit. Je bil recimo je bila ena generacija zelo dobrih, perspektivnih, Somra, Gunde, pa še nekaj njih, ne? Turk, Joško pokojni. No in pol sem jaz prišel in sem tu začel delovati. No in tu smo pol začeli igrati od tako zvane pete lige do prve. In smo z Somrakom in pokojnim Egonom Žakporjem, pa še kakšen je bil, smo prišli iz pete lige v prvo, postopoma po letih. No, in ker sem bil jaz tudi trener, naredil sem vse te trenerske tečaje, ki so potrebni, tečaje šole, in sem bil trener naše ene Mikčeve Irene in je bila in je postala mladinska prvakinja Jugoslavije. In je postala tudi članica
državne reprezentance z nepremagljivo Cirilo Korpa. No, ste izredno skromen človek, malo ljudi ve, da ste bil selektor druge jugoslovanske ali pa rečimo temu selektor slovenske ženske reprezentance. Ja, veste kaj, niti se nimam navade hvaliti, ne? Pa tudi na vse žalost je ping-pong malo manj popularen, odmeven ali ne vem, medijsko priznan, ker če bi našteval, kaj pa vem, naprimer, bil sem sigurno na 8, 9 zletih bratstva jedinstva. Zdaj sem, že ne vem, 40 let, ali tehnični, ali vodja, ali predsednik, ali karkoli, ne? Zdaj sem recimo še vedno vodja naše ekipe članske, ki smo recimo edini poleg Maribora vseh 23 let v prvi slovenski ligi. Še kdaj primete tudi za Lopar? Nažalost ne, ker imam probleme z zdravjem, z očmi in ne vidim. Drugač pa do nedavnega sem še kar, ne? Tisti, ki poznajo namizni tenis in ki poznajo vas, pravijo, to bi prosil, če mi lahko razložite, izvrsten obrambni igralec. Ja. Veste, kaj to je bilo prej. Moj, mislim, ko sem jaz igral, nas je bilo kar več obrambnih in jaz sem recimo, niso znali na obrambo igrati. Mi smo imeli zlato generacijo, Retl, Kralj, Vertoš, Miklič, ki so bili državni jugoslovanski prvaki pri pionirih in mladincih. Pa recimo, Retl je bil maksimalen talent. Ja, pa sem ga še vedno premagal, ki je bil redno, ampak tako. Ker je obrambna igra še danes. Imamo enega Slovenija, samo en Lasan. Saš je reprezentant. On dobiva samo zato, ker je izključno obrambni igralec. Ker nihče, skoraj nihče več ne igra na obrambo. Ne? Pač tako je. Ne? Pred tedni je Novo mesto oziroma bilo Novo mesto organizirano tudi svetovno mladinsko namizno teniško prvenstvo. Najbrž kot poklon in kot dokaz, da se v Novo mestu še dan danes dobro dela na področju namiznega tenisa. Ja, recimo, zdaj je skoraj vrhunec tega. Recimo, mi smo zdaj tako zvan namizno teniški center Slovenije. Najboljših 13 mladih igralcev. To je kot približno delajo Nemci, Rusi, da ne govorim Kitajci in to, so to ti zbirni centri, ali kaj jaz vem, teh 13 najboljših v Sloveniji hodi šolo v Novem mestu, živi v Novem mestu, trenira v Novem mestu, imamo profesionalca, ki jih vodi, en Urh Jože, in to je garancija, da je uspeh in uspeh je že tu. Naši kadeti so bili drugi v Evropi. Naši kadeti so bili zdaj na tem svetovnem prvenstvu tretji. Naš Jorgič Darko je bil peti. Premagali so ga samo 4 Kitajci. Znači, to je za moje pojme nadnaravni uspeh. Pa je v Novem mestu na Dolenjskem interes po namiznem tenisu? Ja, interes je, ampak medijsko smo pa še vedno malo premalo poznani, ali pa recimo je bilo svetovno prvenstvo, malo ljudi, malo, ne vem, žal ni, ne, to ni nogomet, ne, nažalost, ne. Drugač pa volje in tega, recimo mi imamo zdaj predsednika na Mizoteniške zveze Slovenije je Novomeščan, oziroma Šmarjeto je ne, Novomeščan, Hribar Marjan, in ogromno po njegovi zaslugi imamo to šolo. Tu so nam recimo ogromno pomagali Krka, direktor Colarič, župan ogromno, ker mi smo dobili svoj prostor, mi smo dobili svojo dvorano in to je en strašen skok naprej in zdaj smo zelo, zdaj smo konkurenčni, ni problem, mislim, za treninge, za tekmovanja, seveda manjka še marsikaj, ne, ampak
imamo zdaj, ne vem, če preskačem, ampak imamo zdaj dejansko, skoro bi lahko rekel, če je bila Retl kralj Vertoš Miklič zlata generacija, je ta eno stopno višja. Imamo Jorgiča, Hribarja Petra, to je sin od Marjana, imamo enega Aljaža Švalcla, Cvetkota, še enega Hrena, oni so državni prvaki pri kadetih in že zdaj so zelo visoko v Evropi. Gospod Habš, hvala lepa za tale pogovor in ustanite še naprej zvesti novomeškemu športu in pa slovenskemu namiznemu tenisu. Ja, hvala lepa. Pozdravljeni v Fizioterapiji Korpus, moje ime je Izidor Ivanović in v nizu oddaj Novo mesto, športno mesto vam bomo predstavili, kako lahko izboljšate kakovost svojega gibanja oziroma življenja brez bolečin. Vsekakor bomo v tem nizu daj govorili predvsem o preventivi, torej o preprečevanju različnih tegob, ki se vas lotijo skozi način vašega gibanja, ne pa toliko o tem, kako odločene stvari odpraviti, ker smo pač različni, zelo težko je povedati za maso ljudi nek določen recept, tako rekoč, ko se tako izrazim, kako lahko vplivamo na določeno bolečino. No, pri prvi oddaji bomo govorili danes o kako preprečiti bolečino v hrbtenici, torej v spodnjem delu hrbta, kaj je tukaj pomembno, kaj tukaj sodeluje in tudi potem tudi še na kratko prikaz vaj. Za pomoč imam tukaj model, s katerim vam lažje to predstavo. Vsekakor gre tukaj za več skupin mišic, ki sodelujejo pri stabilizaciji trupa, kot so stranske mišice, trebušna prednja mišica in pa zadnje hrbtne mišice, ki so zelo pomembne za stabilizacijo hrbtenice. Vsekakor se te mišice sodelujejo pri različnih gibih, od odklonov levo, desno, do prepogibov naprej, do prepogibov nazaj in zato, da je ta hrbet čim bolj stabilen in da ne povzroča nobenih težav, je pomembno, da so mišice čim bolj v ravnovesju oziroma, da vse približno enako delujejo, da ni nekje nobenih asimetrij, kot temu rečemo, da določena stran mišic ni preveč napeta, pa druga stran preveč raztegnjena, ampak nekako skrbimo za to cel ta steznik, mišični steznik v trupu. Torej, vaje, katere bomo prikazala z Mitjo Krevsom, našim priznanim tekačom, na dolge in pa srednje dolge proge, so zelo enostavne vaje, dobrih je začeti s preogretim telesom, če se le da, drugače pa lahko se kar tega lotite večkrat na teden, recimo dvakrat, trikrat na teden, pa v določenih položajih lahko tudi zadržite čim dalj časa, torej cilj je, da začnemo z minimalnim, kar bom tudi povedal, pa prikazal vaj in pa potem nadaljujemo stopnjo vadbe do tistega menika, katerega lahko še zdržite. Torej, pričeli bomo s to vajo. Zelo pomembno je pač pravilen položaj, kot ga vidite pri Mitji, je ta, da imate stisnjene pesti, komolce naj bodo pod ramami, telo naj bo čist sproščeno. In prva vaja bo dvig trupa iz tal. Torej, pomembno je, da najprej stabilizirate mišice, torej napnete trebušno steno, napnete trebuh, napnete hrbet, kar dvigneš gor, tako, vajo delate na kolenih in zadržite. Vse vaje se naj zadržijo 5 do 10 sekund za začetek in ponovijo 5 do 10 krat. Seveda to govorimo čisto o začetkih, ne o tistih, pač, ki delate že dalj časa te vaje. Ne. Še enkrat ponovimo, 5 do 10 sekund počakamo za začetek, to je zelo pomembno, ker trebuh noter stisnemo, zadržimo, pa sprostite. V redu. Zdaj se bomo obrnili kar na desni bok. Pokažemo isto vajo na desnem boku, zopet je pomemben položaj. Telo mora biti ravno, nobenih krivih smeri oziroma krivulja ali pa črke V, kot temu rečemo. Ne. V telesu zopet komovec mora biti pod ramo, glava lepo naravnost, komovec gor, roka na boku in dvignemo položaj na kolenih. Pomembno je tukaj biti previden zato, da se telo oziroma trup ne prepogiba, da je skozi ramo, pa spustiš gor. Zopet položaj zadržimo 5 do 10 sekund, se kar dvigneš gor, zadržiš položaj in sprostiš. Podemo še enkrat prikazati. Torej ravna linija, 90 stopinj v kolenih, pa spustiš dol.
V redu, da se obrneš na levi bok in ponovimo isto. Torej narediš telo naprej, trup naprej. Odebo nazaj, stisneš trebušno mišice, napneš trebušno steno, dvigneš medenico gor, 50 sekund, glava je zopet ravna, telo je zopet ravno, 90 stopinj v koleno, držiš 5-10 sekund, fino, in sprostiš. Zopet ponoviš tudi 5-10 krat. Seveda, potem, ko ste že zvrzirani, ko že dobro poznate vaje, ko že naberete kondicije, ko vidite, da ste že trup pojačali, lahko tudi podaljšate ta čas, tako lahko držite recimo tudi 10, 15, 20, tudi do ene minute te vaje, torej do ene minute, ampak ne pa preveč ponavljati oziroma preveč dvigov delati, torej ta maksimalno do 10 dvigov, pa rajš podaljšate čas. Ne? Ok, spet se dvigneš gor. Nekje v 4 do 8 tedni bi mogel biti v bistvu naprej, tako da lahko prijete tudi do približno ene minute zdržljivega položaja. Ne? V redu. In še zadnja vaja. Delamo je na hrbtu. Zopet pazimo na pozicijo komolca in pa rame, da ni komolc preveč nazaj pa preveč naprej, ampak da je komolc direkt pod ramo. Zopet stisnemo mišice, napnemo in se dvignemo na petah in držimo položaj. 50 sekund. In sprostiti. Pošče nekrat. Zdvigneš, zadržiš. Torej, tukaj krepimo vse tiste enote mišic, ki smo jih prej pokazali na modelu, kot so stranske, prednje, zadnje, ki so zelo pomembne za stabilizacijo in pa za preprečevanje kakršnekoli nastankov bolečin v hrbtenici. Seveda, poleg še vseh ostalih razlogov, ki na to tukaj nastopijo. Ok, to je ta vaja. Hvala za danes, se vidimo prihodnjič. Tako, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, na koncu še nagradna igra. Prejšnji mesec smo vas spraševali po dveh projektih, katere bo v letošnji zimi izvedla Novomeška agencija za šport. Pravilni odgovor, tek na smučeh in pa smučarski tečaj. Izžrebali smo 5 dobitnikov, ki bodo prejeli po 2 vstopnici za moške rokometne tekme, katere bi si želeli ogledati, si bodo pač izbrali sami, oglasijo pa se naj na Novomeški agenciji za šport. In to so Mojca Simonič iz Novega mesta, Jože Kostelec iz Adlešičev, Gregor Deželan iz Mariških Toplic, Ema Kaštrun iz Trebnjega in Blaška Kerem iz Novega mesta. Nagrajencem iskrene čestitke. In kakšno je nagradno vprašanje za prihodnji mesec? Katero veliko namiznoteniško vprašanje oziroma tekmovanje je Novo mesto organiziralo to jesen? Če ste spremljali oddajo, gre za recimo temu tekmovanje svetovnega formata, ni pa pomembna kategorija, v katerem kategoriji se je to tekmovanje tudi izvedlo. Vaše pravilne odgovore pošlite na naslov Televizija Novo mesto, Podivevškova 12 8000 Novo mesto ali pa na elektronski naslov vaskanal@tv-nm. Lep decembrski mesec vam želim in bodite z nami ponovno v naslednji oddaji.